Če me kdo ljubi, se bo držal moje besede in moj oče ga bo ljubil. Prišla bomo k njemu in prebivala pri njem. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Sem v Nadškofiji Ljubljana, v župniji Stara Loka in lepo pozdravljeni tukajšnjega župnika Aleza v naši domači oddaji Pot poti. Bog vas živi. Lep pozdrav tudi vam, pa vsem gledalcem pred ekrani. Ob tej priložnosti bi se želel našim gledalcem oddaje Pot poti zahvaliti za sodelovanje, za soobilno pošto in da so prav na njihovo željo sem danes jaz vaš gost. Morda bi vas na početku, gospod župnik, prosil, če se našim gledalcem oddaje Pot poti na kratko predstavite. Ja, torej sem že duhovnik 42. leto. Bil sem posvečen z veliko skupino, ki je bila takrat v Ljubljani leta 1971, ko smo bili še, ja, takrat še 3 leta skupaj tudi z mariborskimi bogoslovci in nas je bilo vseh takrat posvečenih 62, se pravi, zares čudovita generacija, pa je napred njim taka, pa še za nami so bile podobne. V 10 letih kar 500 posvečen takrat, od 65 do 75. Drugače sem pa rojen v Zasavju, iz Zagorja ob Savi, v verni družini, 5 otrok, kmečko-delovski družini. Seveda stari starši so bili kmetje, moj oče pa že moral je tudi v službo, ker ti kmetija je bila majhna in ni bilo mogoče preživeti brez tudi tega dela. Hodil k rudniku vsa leta in doma obdeloval svoje naše njive, polja in ostalo. Mama je bila doma in tega smo bili otroci najbolj veseli. Da smo imeli mamo doma, da je bila z nami, bila je zares najbolj skrbna mama. Se vsak otrok verjetno tako reče, ampak jaz lahko sebi rečem, da smo največje bogatstvo prijeli prav od svojih staršev. V družini smo se izredno dobro razumeli, se imeli radi in rekel sem že, da so bili starši verni in zato bi tudi današnje starše povabil in jih spodbudil, da so oni tisti, ki največ, od katerih otrok lahko največ prejme ali pa tudi izgubiče tega ne dajo. Nam so dali poštenost, pridnost, delovnost pa tudi globoko vero, ki smo jih črpali iz njihovega življenja in tudi iz njihovih besed, seveda. Vsak dan smo v hiši molili ružni venec. Vsako nedeljo sta bila starša pri 2 mašah, sta pela na koru, sodelovala. Mi otroci smo kmalo začeli ministrirati in smo bili bralci in vse drugo, tako da ob dobrih duhovnikih smo rasli zares v najlepšem zgledu, tako da je bila to najboljša popotnica za naše življenje. Stara Loka je najstarejša župnija na škofjeloškem področju, pa tudi v Sloveniji med 4 najstarejšimi. Se pravi, je prafara in je že umeščena v najstarejšo, se pravi, zgodovino Slovencev na tem območju. Leta 1973 je cesar Oton II. To škofjeloško ozemlje dal v posest kot
delež frajzenskim škofom. In je tako postala škofjeloško ozemlje med 20 ozemlji, ki jih je imela ta frajzenska škofija, druga največje. Že leta 1974 listina omenja tudi cerkve na tem področju, se pravi, smo obhajali že 1974. leta tudi kar 900-letnico, saj kot župnije najmanj 900 let, lahko je bila že preje. No, prvi škof, ki sem prišel iz Freisinga, je bil Abraham. In v njegovem popotnem obredniku so našli tudi brižinske spomenike, ki so nastali tukaj nekje na loškem območju. Tukaj še danes govorijo malo podobno, bi rekel, preprosta ljudska govorica, kot je tam zapisano. Se pravi, najstarejši slovenski spomenik. Etje bi ded naš ne se grešil, te v veki je mu bežiti. Starosti ne prijemljon ti, nikoli je že pečali nejmi. Ni slzna, telese i monti, nu v veki je mu bežiti. Župnija ima torej tisočletno zgodovino izdali pred 7 leti smo izdali kroniko župnije, lepo knjigo, ki ima skoraj 700 strani, tukaj pred nami jo lahko bodo gledalci tudi videli. Smo dali naslov več kot 1000 let, v kateri je, ko smo začeli pripravljati neke vrste zbornik te župnije, smo videli, da bi bili potrebni to dve knjigi. Ena je prav naravnost povedano kronika. Imamo med dvema župnijama, imamo najstarejšo kroniko, zapisano tudi. In tako smo to kroniko preprosto, bi rekli, prepisali, na računalnik dali in jo dodali seveda potrebne komentarje in različni avtori, naši slovenski dobri, so napisali tudi uvode in pod taktirko, bi rekli, Pavla Florjančiča, našega tukaj sedaj domačina, čeprav je doma iz Uršnih sel na Dolenjskem, pri Dolenjskih Toplicah, smo to knjigo tudi izdali. Je zelo bogata knjiga, bogato gradivo in velik, bi rekel, prispevek k zgodovini teh krajev in te župnije. Župnija je potem imela, tukaj je bila stara cirkev v gotskem slogu, zelo lepa, ki pa je v 18. stoletju kar štirikrat doživela različne požare, tako da je, ko je prišel sem župnik Franc Kramer, ki je predtem pa zidal tudi Brezjansko cirkev, je rekel, da je ta cirkev pravo skrpucalo. In je želel narediti novo cerkev. Ljudje pa niso bili za to. Zato je začel delati druge podružne cerkve, ki so tukaj okrog. Morda bomo še kasneje kakšno besedo več rekli. Ne? Tukaj je pri Svetem duhu tudi lepa cerkev, ki je samostojna župnija, pa še ostale. In tudi ceste gradil. Prav do teh cerkva je gradil ceste, tako da bi ljudi naredil malo ljubosumne, ko je okrog cerkve popravljal, da bi si zaželeli tudi to novo. Potem pa je kar sklical dan, kdaj bodo podarili staro cerkev, to je bilo junija 1863. leta, in potem bodo začeli delati novo. Če pridejo ljudi v ponedeljek, bodo delali, če ne, ne bo. In pravi v svojih knjigi, v zgodovini kratki, v kroniki, ki jo je napisal, da je prišlo toliko ljudi, da se jih mora poslati domov. Še preveč jih je bilo. In tako so 2 leti gradili izredno hitro, bi rekel, in zgradili novo lepo cerkev. V neugotskem slogu, bi rekli, leta 1865 pa je Jernej Vidmar na Rožnovensko nedeljo tudi posvetil.
tako je, je začetek, bi rekel, te cerkve, no, župnija, pa kot sem rekel že, da je več kot 935 let. Marija je stala verjetno več 100 let, ker prej je bila tudi lesena cerkva, ne, v tažem 1843 so se skup podrli, pa naredili novo in ena redkih stvari, ki se je ohranila, je tale Marija, drugače pa po hišah, tele okrog še neke stvari iz to stare cerkve, a ne, sad tisto so, da jih rekel, v privatni lasti, a ne. Avtar Marija pa tele Svetega Štefana, če se okrog obrnemo, je stol sena, a ne, vse ostalo je kamnito, razno ta glavnega avtarja tamle. Sto bila naročena v Italiji in sta se v bistvu zgubila zaradi ne revolucije, nekaj taga, ko sta šla sem čeza, ne, in pa sem naredil lseno. Župnija je tudi posvečena svetemu Juriju. Morda bi kakšno besedo našim gledalcem udaje pod poti dejali, kdo je bil sveti Jurij, kajti z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni in je prav tudi, da kakšno besedo tudi za tem rečemo. Ne? No, sveti Jurij je eden najstarejših pa najbolj popularnih svetnikov. Dejansko je bil v prvih stoletjih za Jezusom in Marijo najbolj priljubljen svetnik. V četrtem stoletju se je rodil v Kapadociji ali Kapadokija, kot danes rečemo v Mali Aziji, ne, vernim staršem, postal je tribun, častnik rimske vojske, ne, se potem pa, ko je nastopilo to znano preganjanje v času Diokleciana, se tudi pogumno sam javil in prestal mučeništvo za Kristusa. Pokopali so ga potem v Lidi, kjer so tudi njegovi starši v Palestini in želi, znana je že cirkev iz leta 368, ki je dal še postaviti še Konstantin prav njemu v čast. Tako je postal zelo priljubljen svetnik po vsej Evropi, znana je pa seveda, on je kot na konju, ki jo premaga zmaja, so lahko različne razlage, vsekakor pa je krščanstvo se bojevalo s tedanim zmajem, ki je bilo poganstvo in je tudi v tem boju zmagalo. Danes so pa nova, pa drugačna poganstva, pa novi zmaji, tudi lahko bi rekli, a ne, in potrebna je gotovo tudi srčnost in ustrajnost in pogum in zvestoba, kakršno je imel sveti Jurij, ki je tudi na Slovenskem postal zelo priljubljen svetnik. To je sveti Jur, a ne, ker je cerkev svetega Jurija tukaj, nekje 1863 ga narejena, a ne, ampak je bil tale en duhovnik Vajdar, doktor, on ima zelo veliko, zelo po svetu, zelo znano v bistvu in je takoj po vojski je bil neko Ljubljani in se je bral in je dol eno zastavo samo obesila nekaj taga, pa je takle prežnal, da bi bolj vedel in je bil v samic par mesecev ali pa celo leto. In potem je pa prišel tlele sem in sta z Mižnarcu, to je pa v Tineta, teta, prateta, nekaj tega, ne, sta naročila pri Strnenu, Strnen je impresionista, ne, in on načeloma ni delal na božnih slik, ne, to je bila ena njegovih redkih, 1948. leta, konc leta, je ta slika pol prišla tele sem, ne, kaj je bilo prej, ne vem, pa tudi ne vem, če kakšen ve, v glavnem, zelo zanimivo je to, ne, Strnenova slika, in lahko še to rečem, pol je bil pa en župnik za Vajdrom en Hribšek in je v Ljubljani je bila prva razstava teh impresionistov Grohar Jama pa Senenh, ne, in je tam v bistvu ena skica, ne, te slike je tudi, ne, in sem rekel, gospod sem rekel, a jim nesem polje, pa jim dokažem, da Strnen kakšno nabožno sliko del. To je bilo tam leta 65, a ne, zdaj pa to, ne vem. V glavnem, to je ta slika. Eni jo zelo kritizirajo, ker pa je malo čudno sedi tisle vojščak, če bi temu tako rekel. Eni mi je pa zelo všeč. Delamo tako, da 15. augusta jo damo gor, velik šmarn, a ne, jo damo gor, pred veliko noč, za veliko noč točno, ne, jo pa damo dol. Tako da, ker je pol sveti Jur, a ne, odzadej ste videli kono, a ne, tisto je bilo pa tele dol je bil grad, en štrol je bil, štrol, Nemci bil dejansko, je pa sicer tele pokopan in
dol je tist kon bil, a ne, pol po vojski si videl, so ga, ne vem, kako je Spitvajder rešil, da ga je tole gor pripelil, je bil tam nekaj pri otarju svidega Štefana, no posel pa enkrat tole gor je bil pa en tak relief svidega Jurja tudi, ne. Tisto so dol dal, pa so, svid, pa so tega svidega Jurja gor postavili, a ne. Drugač pa se, če rečemo Štrola, ne, on je bil nemške sorte. Je pa zbiral slike, a ne, na božne slike, se vnele dve odzadi za koram so tudi njihove. Je pa prvo najboljše slike podaril slovenski, kaj je bila takrat slovenska narodna matica, kaj je bila Ljubljana, ne, je bilo že tam leta 1930, kaj tega. To prvi podaril, pa je pa še napisal, ki je dal nečakma, ne, ki ne bilo več, da dobejo, da ima predkupno pravico zmeri slovenska, jaz ne vem, kako bi rekel to, ta galerija, Narodna galerija Slovenije, nekaj tako, ne. Je bilo zelo, a ne, je zelo tako, ne. On je tudi prvo odvod tele krog napelo in je bilo tako tele gor, jaz 3-4 kilometri deleč, so mogli, so bili še tlačani, so mogli skopati, a ne, do gradu tlele dol. Potem pa rekel, če pa kakšen če doma imeti vodo, lahko skople, ampak, mislim, jaz mu dam cevi. Skopljene pa sem, kaj drče, pa kaj krče. Drugače pa zanimivo, so tudi tele otara, ne, malje takih otarjev, da imajo zadnjo večerjo noter. To je zdaj, če ste še dol na, kakor jaz vem, no, pa na gori Volki je tudi to, a ne. Je tudi tako tar. Je zanimivo cirko. Zanimivo je tudi, kako se jo dela. Kakšen je pa utrip vaše župnije? Kdo vam pomaga pri pastoralnem delu? Ja, težko bo vse povedati na kratko, ne? Ker župnija ima kar precej različnih dejavnosti, zelo živahno, versko, pa tudi kulturno življenje. Že od 10. leto je sedaj tukaj z menoj Pavel Uršič, upokojeni župnik, je bil več let deloval najprej na Bohinjskem, srednje vasi v Bohinju, potem pa je šel za nekaj let v Nemčijo, prišel nazaj, pa še enkrat šel v Nemčijo, tako da je tudi vsega skupaj med Slovenci v Nemčiji veliko naredil, okrog 12 let je med njim deloval na zadnje 3 leta v Stuttgartu. No, sedaj od leta 2003 tu pri meni. Je upokojeni, pa mi pomaga predvsem še z mašami in s povedovanjem, s pridiganjem in tako. Potem so v tem času, jaz sem 12 let že tu, prišel sem za Andrejem Glavanom, kot ste ga že omenili, ki je bil tukaj župnik. Tukaj na Škofjeloškem je Andrej preživel kar 28 let svojih duhovniških let, ko je bil imenovan za škofa, pomožnega škofa v Ljubljani leta 2000, ne, in potem 2006 tudi za prvega novomeškega škofa. Pri njem ste pravite, da ste tudi že bili. Ne. V tem času, ker sem tukaj, pa so mi pomagali bogoslovci, diakoni, kakšen duhovnik, so profesori tudi prihajali recimo ob koncu tedna, ne, v soboto, recimo profesor dr. Marjan Peklaj je kar 10 let hodil to župnijo vsega skupaj pomagati nedeljske maše, ne, potem še drugi, potem, kot sem rekel, nekateri duhovniki, sedaj trenutno ima tukaj pri sebi bogoslovca, ki bo zadnjo nedeljo v oktobru tudi posvečeno diakona, tako da tudi on pride v konec tedna, petek in ima v ruke, pa soboto in nedeljo, ko se vrača nazaj na semenišče, da bo drugo leto tudi posvečeno duhovnika. To je Martin Golob. Ti so najožji sodelavci. Potem pa seveda so vsi drugi, ki v župniji čutijo župnijo, ki imajo radi župnijo, sodelujejo v njenem življenju. Tukaj je gotovo župnijski pastoralni svet, ki ima 24 članov in se redno vsak mesec sestajamo, imamo svoje tajništvo, zadnji ponedeljek v mesecu imamo ta srečanje po večerni maši, ki jih vedno začnemo v cerkvi pred najsvetejšim. Skupaj zmolimo, počastimo najsvetejše, zmolimo litanije, potem pa
gremo v naše prostore, v Župnijske, kjer imamo ta srečanja. Potem seveda so tukaj ključari, ki so tudi desna roka vsakega duhovnika, gospodarski svet, katerim so bolj strokovnjaki, da tako rečem, za različna področja, ki jih imamo danes, ki je življenje tako pestro pa zahtevno in sam, tudi če je dober duhovnik, pa tudi ključari, če so dobri, največkrat so že to tudi starejši ljudje, ne zmorejo več vseh teh novih zahtev, bodi si imeti to znanje iz ekonomije, znanje iz prava in tako dalje, ki ga potrebuje to moderno življenje, zahteva, tako da mi različni ljudje pomagajo. Potem so tukaj tudi nekaj čez 20 ministrantov, ki sodelujo pri bogoslužju, potem so tukaj krasilke, krasilci cerkve, ki redno vsako petek ali soboto, vedno je cerkev lepa, zaresa, prav po zaslugi njih in ljudi, ki prinašajo cvetje. Potem je tukaj preko 70 čistilcev cerkve, ki so v skupine razdeljeni in teden za tednom čistijo cerkev, se menjavajo. Potem so tukaj pomembni gotovo še drugi sodelavci. Jaz bi omenil še animatorje, ki so birmanski animatorji, potem tudi oratori, ki ga imamo. Letošnjo leto nam ni uspelo zaradi prezaposlenosti teh mladih, ki so delali spite, drugače pa imamo tudi to. Potem imamo tukaj seveda pevske zbore, kar je zelo pomembno, odličen mešani pevski zbor, ki ga vodi Tomaž Tozon, naš odlični zborovodja, pevec nekoč okteta slovenskega in mnogih, mnogih drugih zborov in voditelj mnogih zborov na Slovenskem. Za orglami ga spremlja profesor dr. Andrej Mison, ki je tudi profesor na Akademiji za glasbo, tudi prej je bil prodekan in odlični skladatelj, tudi njegova kantata po sveti Elizabeti je znana, so že 9 predstav naredili, ki so jo za 800-letnico njenega rojstva v Slovenj Gradcu naročili, to je tudi naš organist. Potem pa še več drugih, še 5-6 drugih organistov, samih, bi rekel, zelo usposobljenih, visoko kvalificiranih, da se tako izrazim, študiranih, ki igrajo v naši cerkvi. Potem smo imeli vsa leta tudi mladinski zbor, trenutno je zastal malo, pa ga moramo obnoviti, in otroški zbor, ki spremlja maše. No, poleg teh pa imamo tudi gledališko skupino ali dramski krožek, kakor hočete, ki ga vodi Mojca Berce, zelo odlično, otroci vse te glavne dneve v letu pripravijo lepe predstave za Miklavža, za Božič, Božičnice, za materinski dan, za sklep šolskega leta in druge take priložnosti. Potem imamo pa še ljudsko, ljubiteljsko, duhovno gledališče Stara Loka, ko imamo kar kratico LLDG. To pa je, tukaj je bilo namreč v zgodovini jasno, da so 37. leta ustanovili ljudsko gledališče, kot so ga imele mnoge slovenske župnije in kjer so lahko ljudje toliko pokazali svojih talentov, toliko tudi igrali, se oni usposabljali in imeli veliko zadovoljstva, pa tudi ljudje, ki so jih gledali. Tako da je bilo nekoč kulturno življenje zelo, zelo bogato. Žal so to zgradbo, ki je bil prej Marof, ki so jo predelali v takšno zgradbo za ljudsko gledališče, partizani 44. leta požgali in zgoreli so tudi vse stare te obleke, ki jih ima gledališče, a ne tudi od starega loškega pasiona, to so bila teda velika škoda, pa tudi vse igre, ki so jih imeli tam shranjene, skoraj vse. No, mi smo potem tukaj zgradili novo dvorano leta 2007, tu poleg naše župnijske hiše, se bomo lahko potem tudi ugledali in
Otvorili smo jo 24. aprila, ko je naš varni pravnik Sveti Juri, in ob otvoritvi in blagoslovu, z nami bil nadškof Alojz Uran, smo igrali tudi igro Umorjeni škof, ki je napisal domačin, župnik tukaj preje, Janez Bajder ali Fajder. To igro pa je režiral in je vodja tega našega gledališča, takrat smo ga zopet ustanovili po tolikih letih, lahko bi rekli 27, prej pa 37, po 70-ih letih, nova ustanovitev bi rekli, pa Borut Gartner, ki je pa ta režiser škofjeloškega pasiona. Izreden človek, lahko bi rekel, smo veseli, da ga imamo. On je prišel k nam in srečali smo se, pogovarjali smo se in je pripravil to igro. In tako se je začelo. Sedaj vedno pripravljamo tudi vsako leto tudi nove igre. Zdravim, še imate tudi otroški vrtec. Ja. No, morda bi omenil samo, da smo imeli tam, kjer je bila stara kaplanija, ki je bila 200 let stara, smo imeli in vsa razpokana zaradi potresov, ki so bili nazadnje tudi tisti 1978. leta. Tam sem imel dva skromna prostora za vrug. Zelo skromna, ker skoraj bali smo se bili noter, ker je bilo vse tako razpokano. In ko sem prišel sem za župnika, sem rekel, prva stvar, ki je treba novo narediti, je ta zgradba. Podali smo zgradbo do tal, jo potem še podkletili in naredili novo enako, po enakem vzoru, je bilo potrebno, kot je zahtevalo spomeniško varstvo. In tam naredili čudovite prostore za verouk in še lepo dvorano. V njej smo začeli takoj ob otvoritvi že z razstavami, tudi z razstavami. Poleg, da je bila namenjena vsem mogočim prireditvam in srečanjem in predavanjem, dvorana mislim, ne, je služila tudi razstavam. In v nekaj letih teh zadnjih smo imeli tam več kot 50 slikarskih in drugačnih razstav visoke kvalitete. No, tukaj pa smo v župnišču, to je bilo leto 2002, ko smo blagoslovili novo te prostore, rekli smo mu dom na fari, smo pa v tem župnišču, kjer smo zdaj spodaj naredili vrtec. Jaz sem čutil, ko sem prišel sem, v pogovoru tudi z duhovniki, poglej, dva konca teh dolin, ki gre taj Škofje Loke, Poljanska in Sevška, Žiri in Železniki, imata takšen vrtec, katoliški. Tukaj v Škofji Loki, ki je tako veliko središče, ga pa ni. In so mi nekateri rekli, le, tu moraš tam narediti to. Začutil sem in vedno bolj spoznavam danes še mnogo bolj, kako prav je bilo, da smo se za to odločili in uspel sem v zelo kratkem času predelati spodne kletne prostore, ki jih je bilo treba še poglobiti, pa vse na novo narediti. Narediti tudi vrtec in leta 2003, oktobra 1. je bil že blagoslovljen. Tako, da bomo v tem letu se pripravljamo na 10. obletnico tega vrtca Sončni žarek. Lepo, lepo. Ja. Sedaj bi vas poprosil, če našim gledalcem oddaje Pot poti, na kratko predstavite te podružnične cerkve, katere so tudi zelo lepe. Ja, tudi te cerkve, poleg župnijske, za katero sem že omenil, da je bila posvečena 1865, se pravi, imamo 147 let te cerkve, župnijske. Imamo še štiri podružne cerkve in zraven, lahko bi rekel, še eno. Namreč, podružna cerkva so najbolj znamenita, je romarska cerkva v Benem v Crnem grobu, kjer nam zgodovina govori, da je na tem mestu stala prva cerkev, že prvi del, najstarejši, že v 12. stoletju. Z 13. stoletja so že pisni viri okrog 1250, ta najstarejši del, prva, bi rekli, ladja, še majhna cerkev svetega Martina. Potem so videli, da je ta cerkvica premajhna in so dozidali še eno ladjo zraven, k
tej cerkvi. Ta je bila v romanskem slogu narejena. In tudi to, ki so jo prizidali 100 let kasneje, je bila tudi v romanskem slogu, enako z ravnim stropom. Potem je tudi ta postala obojna premajhna, pa so še tretji del dozidali zanj, tako je postala troladijska, takrat so pa cerkev pa gotizirali. Ne, iz romanske je postala gotska lepa cerkev, to je bilo 1453. leta, so zadnji del prizidali. No, na to so pa ugotovili, da je tudi to vse premajhno in so želeli zgraditi povsem novo cerkev. To je, so začeli s prezbiterijem in ga tudi naredili. Kakšne spremembe so prišle vmes, tudi med drugim potres na Idrijskem 1511, verjetno jim je zmanjkalo potem denarja, ker so morali še drugo cerkve popravljati in tako so 1521 do 1524. leta zgradili ta lep prezbiterij, še v gotskem slogu, medtem ko pa je oltar pa že v baroku. Oltar je zelo lep, je zlat baročni oltar, največji na Gorenjskem. V glavce, če bi gledali teh kipcev, teh angličkov in drugih, jih je skoraj 100. Sama cerkev pa je bila tudi, kot sem rekel, romarska cerkev in v srednjem veku pravzaprav ena največjih romarskih cerkva. Z vseh strani so hodili sem in še iz najstarejših časov pa je znano, da so to cerkev zelo verjetno gradili za potrebe križarjev, ki so šli iz Francije, vse to deželo, pa so se tukaj ustavili in tukaj tudi lahko spočili, molili in tako dalje. V tej cerkvi je bila tudi posnet film Cveti v jeseni. Tudi sem videl, da so se v tej cerkvi tudi poročeni mož pa žena oziroma zakonci priporočali za svečen zakon. Ja. V nej, če ste šli okrog oltarja ali pa boste šli, ali pa tudi v zakristijo in drugot, je zelo veliko votivnih slik. To se pomeni slik za obljube, iz za obljube v zahvalo, prošnja, za srečno vrnitev iz vojske, iz rešeni v drugih stiskah, v naravnih nesrečah, v bolezni in tako dalje. Ali pa, kot ste rekli, za poroke. Tudi danes je ta cirko zelo priljubljena točka za tiste, ki se želijo poročiti. Vsako leto imamo veliko več porok v tej podružni cerkvi kot pa v Župnijski, ki je zelo lepa. Vendar se želijo poročiti v tej Marijini cerkvi, ker cerkev je posvečena Marijinemu oznanenju. In zato tako priljubljena. V njej imamo, začnemo maše zaradi tega prav na praznik gospodovega ali Marijinega oznanenja, kot so včasih rekli, 25. marca, potem vsako nedeljo in potem ves maj je še posebej obiskana, ker so tam šmarnice in prihajajo ljudje z različnih strani prav na šmarnice in je cirkev vsako nedeljo nabito polna za šmarnice. Druge dneve ne toliko, niso morda več tako. Potem je bil nekoč izredno popularen, priljubljen vinkošnji ponedeljek, ko je tja poromalo farani iz 30 različnih župnij. To je bila tako nekje, se vidi, glavna romarska božja pot. Danes bi pa rekel eno stvar, ki jo ne smem omeniti, poleg Marijinih praznikov, ko je vedno tam tudi maša, v juniju končamo redne maše, pa so predvsem za praznike, pa seveda poroke, pa še nekatere druge priložnosti. Posebej pa je zanimivo, da so leta 1999, pred jubilejnim letom, prišla pobuda od sosednjih duhovnikov, tudi do tedanjega župnika Glavana tukaj, da bi za jubilejno leto zvečer na Silvestrovo poromali v to cerkev. Da bi bila tam ob 11. zvečer maša, da bi šli tja z baklami. In pravi, bilo je izredno lepo in je šlo tja okrog 500 ljudi. In so imeli tam mašo, po maši pa, da je bila do polnoč končana, da so se tako zahvalili za to stoletje in tisočletje, ki se je iztekalo in prosili blagoslova za naprej.
Naslednje leto ljudi so tudi malo pogostili, topega čaja, kuhanega vina, peciva, kakšne sendviče. Naslednje leto sem bil pa že jaz tu. Bil sem ravno takrat tudi nekoliko bolan, pa so me prišli vprašati, kaj naj naredimo, ali bomo še šli sam. Pa sem rekel, ja, poskusimo, videli bomo, če še zanimanje pri ljudeh, to je lepo enkratno bilo leto 2000, je bilo enkrat, vsako leto ne vem, če bo ljudi še tako pritegnilo. In moram reči, da sem bil izredno presenečen. Sedaj je v takrat, kjer sem že 13-krat šel tja ali celo 14-krat, vsako leto gremo peš, tu od nas je 4 km, drugi gredo še daljše poti upravijo, da pridemo z baklami z vseh strani. Pride 700, tudi 800 ljudi in vsakemu remenu, v dežurki je bil, v snegu, v ledu, jaz sem rekel, letos pa ne, me je skrbelo, ki je bil sam led. Ne, prav tako so prišli in vedno je bila to ena najlepših maš v celem letu. Sem zdi, da so ljudi odkrili, kako lepo je, koliko lepše lahko naredijo, kot tisto, kar jim ponuja morda televizija zvečer ali gostilne gostišča, kjer so upijanejo, kjer morda je veliko greha pa malo dobrega. In so rekli, gremo na pot, romanje, pridejo k Mariji. In tukaj je ena taka lepa maša, tako lepo ozrače kot malo daj. Eno ozrače hvaležnosti, zahvale Bogu in Mariji in potem ena sama prošnja blagoslavlja in varuje nas v naslednjem letu. Ko pridemo ven iz cerkve nekaj minut pred polnočjo, pogostimo ljudi zopet s toplim čajem, si voščimo, tako kot da bi bili vsi brate in sestre, pa jih mogoče več kot polovico ne poznam, ker pridejo z vseh strani ljudje in tam se čutimo vsi eno. Če bi še tako organizirali na romanja, prite jih ne bi prišlo. To je pa en spontan odziv ljudi. In potem kratko se malo osvežijo, kozarček kuhanega čaja, vina ali čaja, piškot in gredo zopet nazaj na pot. In čez en uro so že zopet doma. In je najlepši zaključek in nov začetek leta. Zelo lepo. Ko ste slišali, gledalci ste tudi vi lepo vabili, potem še imate Križno goro, podružnična cerkev. Tudi Križna gora je izredno lepa in znamenita cerkev, tukaj gor nad nami je bila cerkvica zgrajena leta 1502. In ko omenjamo freske, recimo v cerkvah teh, recimo v Crnem grobu so ene najstarejših fresk tudi znamenitih, tako tudi v tej cerkvi, ki je bila prej posvečena svetemu Urhu, freske pa je naslikal znani freskant Jerne iz Loke. Tudi danes na njej prav primer teh starih fresk, ko se učimo, kakšno je bilo življenje ali pa obleka, obutov v srednjem veku. Se prav, bi rekel, lahko študiramo iz teh lepih podob. Cerkva je danes posvečena svetemu križu in je Križna gora. Je pa seveda maša, ker so kot podružnica na cerkvica nekajkrat letno, pa seveda posebej tudi ob spominu na blagoslov te cerkve in ko so še druge take. Potem še imate Planico. Planica je tudi naslednja, je tukaj najvišja podružna cerkev, tudi ker bolj oddaljena, če gremo z avto v krog po cesti, z avto se da pripele do cerkve, je visoko 823 metrov, je kar 17 km po cesti v krog, drugače pa je bližna pot tukaj, po hribih seveda, peš pot. Tudi ta je bila enako stara, okrog 500 let, pa žal 45. leta tudi porušena od partizanov in je tako ostal samo zvonik. In stara mežnarija, ki je bila pa tudi takrat požgana, tako da je bilo vse v zelo slabem stanju. Župnik Glavan se je odločil zgraditi gor novo cerkev, 94. leta so blagoslovili temeljni kamen in 1. septembrsko nedeljo 95. je bila posvečena. Posvetil je jo na škof Uran. Tako da tam so dobili zopet nazaj lepo cerkvico. Ko sem pa jaz sem prišel, sem pa videl, da se tudi ta stara
mežnarija podira, a ne, da so že stropi padli dol in tako. Prej so še radi mladi ob koncu leta malo šli ven iz kraja, malo po praznovat, bi rekli, staro in novo leto. Jaz sem prosil škofijo, pa so mi dovolili, so si ogledali, da smo to staro mežnarijo tudi podrli do tal. Prišel je mož Srečko Klančar iz Kranja, izobraženec katoliški in inženir, zelo sposoben, in je rekel, vse življenje sem delal pravzaprav zase pa za svoje otroke, za družine, vsi otroci imajo sedaj hiše, domove prav, sem pa rekel, zdaj bom pa svoje moči posvetil še za cerkev. Bolj zares, ne? Vse svoje prihranke je dal zraven in pripravil načrte in vodil so gradno, drugi del smo, drugo polovico malo več smo dali, je dala pa župnija in zgradili smo novo, zelo lepo žup, bi rekel, ne župnišče, ampak mežnarijo, ne, to hišo, kjer on tudi je vsak dan gor, skrbi za njo in tako je ta kraj zopet zaživel. To je gor na vrhu je samo ta hišica, bi rekel, spodaj je nekaj hiše, ne, naselje majhno in vsi ljudje so zelo veseli, ko so dobili tam zdaj mežnarja, tako je tudi dogovor bil, da je do smrti oskrbuje to cerkvico, skrbi za okolico, odpira cerkev, a ne, in je zopet življenje tam, lahko rečemo. Zelo lepo. Ja, in tudi zaradi tega, ker je človek tam, ki skrbi, tudi radi, še raje pridejo ljudje gor, že prej so zelo, bila zelo priljubljena izletniška točka, tudi Krajčanu, pa drugih hodijo mimo, zdaj še radi, še pridejo odpre, tudi župniš, oziroma mežnarijo za nje in v skrbi v maju, pa še kakve druge nedelje v letu, tudi svete maše, pride duhovniki tudi v drugod. Potem še imate Pevno? Pevno je prav tako iz leta 1500 cirku, tudi zelo prisrčna, zelo lepa je posvečena, prej sem pozabil omeniti, da je cirko na planici posvečena nad angelu Gabrielu. Ta v Pevnem pa je posvečena sveti Uršuli, kraljici, mučenki, ki je svojimi sosest, svojimi tovarišicami bila dala življenje za Kristusa in je prav tako zelo, bi rekel, priljubljena, zanimiva, zelo lepa cirkuca, kjer so tudi kipi svetega Floriana, pa svete Apolonije in seveda svete Uršule, kot sem rekel, v glavnem oltarju in za te dneve so posebej tam tudi svete maše, torej za Uršulo 21. oktober, za sveto Apolonijo, je, ki je zavetnica proti zobobolu in tako, ki je mučenica bila, je to 9. februar in še seveda sveti Florian, ki o njemi pa vsi vemo 4. maja. Potem še je ostala samo ena v papirnici. Ja, v papirnici pa tista, to so 4, kar sem zdaj omenil, papirnica je pa 5. pravzaprav. Papirnica je bila edina tako naselje, ki ni imelo svoje cerkve. Je tudi staro naselje Papirnica, nekoč je bila tam Papirnica, zato ima to ime. Iz tega zaselka, z te vasi, pa je doma Janez, Janko mora rečemo Žagar, duhovnik lansko letošnjem letu je obhajal zlato mašo. Bil je 38 let izseljenski duhovnik v Nemčiji, v Avstriji, v Vorarlbergu. Torej duhovnik za Slovence, se je vrnil domov in predno se je vrnil domov, je začel prositi, da bi na domačem travniku lahko postavil malo večjo kapelo. Dolga leta je prosil, da je dosegel to dovoljenja in nazadnje s svojim denarjem postavil to zelo, zelo lepo cerkev Jezusovih blagrov, tako je posvečena in posvetil pa je nadškof in kardinal Rode. Ja. Kateri pa so znani vaši farani? Čist na kratko. Ja, zdaj sem že dolgo v teh stvarih govoril, dokaj rečem, da so malo mislili, ena izmed mnenj je bilo, da je v tem Marofu tukaj, ki je bil spodaj, živel tudi Jernej iz Loke, en
največjih freskantov slovenskih, ki je po potresu leta 1511, ki je bil Idrijsko, pa Škofjeloško, pa Benečijo pretresu, je bilo tu ogromno cerkev poškodovanih in tako so njega, skoraj ni cerkve tu okrog, da ni njegovega dela, najbolj znano pa je Svet Peter nad Begunjami. Pa tudi te naše, ki sem jih zdaj omenjal, imajo njegov pečat. Taj bi bil seveda iz tistega časa. Drugače so pa, recimo, če rečem, župnik je bil Franc Kramer, ki je gradil to cerkev, je bil izredno zanimiv človek in tudi izredno pogumen in je uspel veliko stvari narediti, ceste, cerkve in, kot sem rekel, že Brezjansko, pa tukaj cerkev, pa tukaj okrog. Potem bi lahko omenili, da je bil tukaj iz naše župnije, če rečem bolj glavne, škof Karlin, ki je bil tudi mariborski škof. Ne? Karlin se je rodil tu spodaj, v hiši, par metrov od te cerkve, v verni družini. Imel še brata, pa sestre in tudi drugi brat je postal duhovnik. On pa tudi je študiral in potem bil imenovan za tržaško-koprskega škofa. Leta 1910, 11. je nastopil službo in dobil do 19. leta tam škof. Fašisti so ga pregnali, moral je iti iz Trsta in je prišel v Ljubljano in je bil do 23. leta rektor škofovih zavodov. Takrat pa je dobil imenovanje za mariborskega, takrat so rekli lavantinskega škofa in je bil škof še do 33. 1923 do 33. leta. Tam je v Mariboru tudi umrl in je tam pokopan. Torej, ta je bil, recimo, če rečem samo tem, bil pa zelo tudi znan prelat, stolni prošt, Andrej Kalan, škof Karlin se je rodil 1857. leta tukaj v Stari Loki, pomrl 1933. v Mariboru. Eno leto za njim se je pa rodil pa Andrej Kalan, ki je v vasi Pevno v podružnici, pri Omanovih so po domače rekli. In je, tudi on je študiral, bil zelo ugleden, potem tudi sposoben tudi pesnik, pisatelj, profesor in tako dalje in je umrl istega leta kot Karlin, samo da on je tukaj v Ljubljani pokopan. Tole je pa moj prastric. Ta je pa tlele bil doma. Da smo ti hvali, no tele po cerkvi je tam nedal. Karlin je bil rojen tle v Star Lok. Pa umrl je 1933. Bil je pa škof v Trstu, ta prva, ne? Ne. Je bil pa izgnan, je bil pa postavljen za mariborskega, se pravi, lavantinski škof je bil pa, ne? Je bil pa škof v Mariboru in je gor tudi pokopan. Bil je pa tle z domačije. In nakal... je začel on ta postop za... beatifikacijo škofa Antona Martina Slomška je on začel, ja? Rad bi pa omenil še kakšnega domačina, torej župnika Janeza Vajder ali Fajder, kot sem ga že prej omenil. Janez je pa bil župnik najprej kaplan tukaj. Je bil rojen v Mengšu, postal duhovnik in je bil med drugimi službami bil kaplan v Škofjeloki od 1927 do 30. od 31 do 36 pa tukaj v Stari Loki. In takrat se je že on začel ukvarjati tudi z igro, potem je šel pa v Ljubljano, med vojno študiral in doktoriral 46. leta iz umetnostne zgodovine. Napisal je, njegovo delo je bilo prav Ljubljanska stolnica. Napisal je tudi najboljšo knjigo o Crnem grobu. Umetnostno zgodovinsko. Ne? In je še danes uporabljajo vsi strokovnjaki, kot je dejansko osnova za vse druge študije. 49. leta so ga nič krivega obsodili na 6 let zapora. Zelo strogega, do dneva jo se moral odslužiti. Iz zapora je 55. leta prišel bolan, lahko bi rekli, utrujen, opešan. Do 63. leta, bil je 55. leta, prišel sem za župnika in bil do 63. leta.
63. leta so, zato ki je bil bolan, ga morali prestaviti, so ga dali v peče pri Moravčah in je potem že 64. leta v Ljubljani umrl. To je bil Janez Vajder, no potem pa seveda ne smemo pozabiti morda delno rečem medvojnega župnika, ki je bil Avstrijec, Rudolf Bessel, ki je bil pa prišel sem, da bi ljudi učil nemščino. Vse veste, da so Nemci pregrali iz Gorenjske 260 duhovnikov. Ostalo je 5, ki niso bili zapisani, izgleda v knjigah po manjših farah, ostarelih duhovnikov, vse drugo je bilo pregnano. In sem so poslali tega duhovnika, ki pa je izredno vzljubil te kraje, te ljudi in se naučil perfektno slovensko govoriti. Tako da je čudežno preživel in gestapo in partizane. En in drugi so ga hoteli včasih ubiti, pa je živ ostal. Čudežno, lahko bi rekel. 41. leta je prišel in je ostal tudi do 47. leta, 10. januarja, ko so želeli, da se vrne nazaj, ker so imeli svoje duhovnike, da bi to upravljali. Ljudje so ga zelo, pravim, pogrešali, ko je čel, jim je bilo hudo. Je odšel. In on je potem si redno dopisoval s temi ljudmi. Skoraj 9 župnij je oskrboval med vojno sam tukaj. Lepo. Ja. Vajder, Janez Vajder, je bil pred drugo svetovno vojno že tlele kot kaplan. Pol je bil v Ljubljan, pol je bil zaprt. Med vojno, po vojski pa tak naprej. Pol je pa prišel nazaj in je bil pol župnik, s tem, da je pa naredil doktorat iz umetnostne zgodovine, pa ne vem kva še vse, tudi obstaja njegove, njegov doktorat, če nek obstaja, so še jaz vam nek doma. Je bil zelo, zelo znan, jaz se spomnim, je že umrl, je prišel en Nemc, lik malo nemško sem znal, ga je hvalil, pa je to na njegov hrob, no, sem mi povedal, v Domžalah je pokopana, da ne pač gre, kaj. Je rekel, tuk, z tega strokovnjaka Slovenci nimate več, kada je bil on. Nemško. Drugač pa še to rečem, med vojno je bil pa tlele en Nemc, Rudolf Bessel, nemški župnik, duhovnik, ki je se naučil v parih mesecih slovensko. On je bil pol za celo tele pri dekanijo Stara Loka, to je bilo vse. Sevška, Polanska dolina, pa še, ne vem, skrdu Krana, pa tak naprej. Je za vse skrbo. On je v bistvu pokopal ene, kaj druge, to se pravi partizane, vse je on to. Tudi imamo vse dovoljnice. Kljub temu, da se ga ne parkat pli nekateri partizane ubiti, je preživel. V bistvu je pol, nažalost, no, izginil. Mislim, izginil, so ga izgnali. So mu rekli, hvala na svidenje, dober si bil, da te pa nalucamo več. Pol je pa Vajder pršel. No, seveda pa ne smemo pozabiti tudi mojega predhodnika, Andreja Glavana, ki je tukaj bil toliko let in toliko naredil, tudi za ta kraj, za celotni kraj. Tam Škofja Loka je bil kaplan, potem pa Suha, kjer je bil prvi župnik nove župnije in potem tukaj 81. leta prišel in bil 19 let tukaj v Stari Loki. Župnik obnovil to župnijsko cerkev, zgradil podružnično cerkev in še mnogo drugih stvari. Ja, tole so župniki gospodje, ki so bili v naši fari. Prvi je Franc Kramer. Ta je gradil tole cerkev 1863 do 1865. Pol je naslednji Kožuh. Pol tam nekaj je Kumer. Pol je dekan Mrak Matija, tistle čisto v kotu. Pol je ta nemški gospod Rudolf Bessel. Ta je tist, ki je imel 29 far, ki jih je v te dekaniji rihtal. Pol je Vajder, ta umetnostni zgodovinar, ki je tudi sliko naročil z Mežnarco. Zunaj je pokopan Stanislav Hribšek, ki ima kip na pokopališu. Pred zadnj pred snojem je bil pa zdajšen škof novoviški Andrej Glavan. Sedaj vas pa moram vprašati,
Kje vi jemljete moč, gospod Župnik, da ste tako priljubljen Jezusov duhovnik, to pravzaprav povzema iz pisem naših gledalcev, da je pot poti. Sem pa zelo vesel, da je tako. Hvala, res, to sem presenečen, ker sploh ne vem, to ste mi vi povedali, ne vem, da, ampak očitno tisti, ki gledajo vaše oddaje, so vam pisali, ne vem, torej, lejte, jaz sem preprosto vedno želel biti in tudi sem samo veliko duhovnika. Ne. Najprej to, delam mnoge druge stvari tudi, veliko stvari sem tudi zgradil v tem času, ne. Pa druga dela upravljal, kot je, sem že, ker sem končal študije v Rimu in sem tudi doktor cerkvenega prava in civilnega, obojni doktorat sem naredil. Moram seveda, je povsem logično, da moram delati tudi na tem področju, tako sem bil 10 let profesor na teološki fakulteti, 3 predmete iz cerkvenega prava sem predaval, še sedaj pa predavam že vsa leta tudi na katehetsko-pastoralni šoli v Ljubljani in v Novem mestu. Razen tega sem tudi pri cerkvenem sodišču Defensor Vincoli, branilc vezi se pravi, ki mora vse pravde tudi pregledati, a ne, in dati pristanek, da je vse v redu, tako ljubljanskega metropolitanskega sodišča, kakor tudi mariborskega metropolitanskega, ko pride sodba na drugo stopnjo. Ne. Razen tega sem pa se tudi drugot angažiral skupaj z Nadrahom, sam sem začel, pa skupaj z njim so delala za ustanovitev Združenja posvečenih srcu Jezusovemu in Marijinemu. In smo že 14 let od tega, ki je bilo ustanovljeno, pri škofih vložili prošnjo in sedaj to delamo že več kot tretjina župnij v Sloveniji se je posvetila obema srcema. To imamo tudi redno delo in letos je naš nadškof potrdil tudi naš statut, ki smo ga osnutek naredil jaz, pa smo skupaj z drugimi še, predvsem pa z nekdanjim opatom Nadrahom tudi vse tako obdelala, da je bilo sprejemljivo tudi za škofovsko oziroma za naše škofe. Potem pa seveda je bila moja skrbena, moja pobuda, da smo imeli tudi kongres v Celju evharistični. Sem takrat skupaj z našim odborom sem pisal škofom prvo pismo, pa potem več letih tako obreko delal na tem, da se je ustanovil potem odbor, leta takrat že toliko preje še, in da smo vse delo upravili, je bilo ogromno delo, ne? Ogromna skrb, ki jo moraš vložiti, čeprav morda ni videti posebnega, ampak je. In smo z dobrimi sodelavci, na koncu je bil odbor kar velik, z vsemi skušali čim bolje sodelovati in uresničiti ta velik projekt Cerkve na Slovenskem. Ne? Zelo lepo, ja. To so tudi gledalci zelo veseli, ko so obiskali in so bili zadovoljni, tako da bo kloni. Hvala ti. Sedaj pa še moram vprašati, kako vidite vi vašo mladino v vaši župniji? Ja. Veliko krat govorimo, da je mladina takšna in takšna, ampak jaz v oddajah poti sem gostil precej mladih, katere je treba malo starejši, da jih vzgajajo, da jih vidijo, da jih vodijo, da ni vse tako črno, kot zgleda. To je moje mnenje. Ja, gotovo, ja. Lejte, najprej je mladina odšel družbo, v kateri živi, ja, ne? Če bodo družba boljša, predvsem pa družine, potem ne bomo imeli nobene skrbi. Jaz mislim, da je problemi nastopijo tam, kjer otroci ne dobijo tiste najpotrebnejše vzgoje, ki bi jo morali dobiti. A ne? Tam so gotovo problemi. Če otrok ne dobi osnovnih vrednot, če ne dobi vere, ki je največja vrednota, potem mu nekaj gotovo zelo, nekaj čudovitega nima, ne? Mu ne more pomagati v njegovem življenju. In potem se nam je včasih profesor Sterle rekel, ja, če jaz ne bi imel vere, prav bi bil slabši v teh. Ne? Se pravi, kaj mi daje vera, ne? Pomoč v življenju. Zato tukaj posebej apeliram na starše, ki vzgajajo te mlade. No, pri nas imamo to srečo, bi rekel, ko je gotovo tudi ena dediščina ljudi, ki so tukaj živeli, da imamo demografsko gledano najboljšo sliko v Sloveniji. Če je v Sloveniji 1,2 otroka na eno mamo, je tukaj 2,1, ne, v Škofjeloškem. Tako da imamo veliko število rojstv,
In tudi v moji župniji letos sem imel recimo 25 pogrebov, pa že 45 krstov. Skoraj 100% imam vsako leto več krstov in to je veselje, bi rekel. Ne? Zato je pa tudi veliko otrok pri veruku in tako jih imamo okrog 280. In kar je zelo pomembno, kako poskrbeti za nje potem, ko končajo veruk. Tu smo še vsi verjetno malo slabotni ali pa preslabotni, se morda v teh drugačnih razmerah še nismo čisto znašli. Morda je nekaj narobe tudi z našim verukom. Ne? Moj starejši gospod Pavel Uršič, ki sem ga omenil, stalno govori, da smo preveč zaupali psihologiji in sociologiji in so naši učbeniki neke vrste kopija nemških, kjer pa so pokazali v svoj neuspeha. Ne? In da bi edini ali pa prvi, daleč prvi učenik, učbenik moralo biti sveto pismo. Zato se vedno bolj vračamo k svetemu pismu, ne? In so druge vede potem pomožne vede. Ne? Otrok mora gotovo marsikaj znati, predvsem pa mora poznati Božjo besedo. Ne? In tu je en korak k enemu novemu. Ne? Potem, da to delo veliko, ki se poučevanje tiče otrok, vršijo potem starši doma. Potem imamo pa seveda tudi zlasti zbirmanci duhovne obnove in animatorji, ki z njimi dobro delajo in jih peljemo tudi na duhovne vaje. To je gotovo pomembno. Zdaj pa tudi naprej mlade, moram reči, sem vesel, da jih imamo kar skupino te srednje šolcu, ki je čez 20, no včeraj bilo srečanje, sem videl, jih je bilo 23 ali 24 notri na srečanju. Teh sem zelo vesel in ti zelo radi pridejo in zelo globoko delajo. Odlično delamo z njimi. No, tako. Te pa imam mlade lajke, bi rekel, vzgojitelje. Te mladinsko skupino vodi moj nečak Janez Noj in odlično z njimi dela. Smo Slovenci Mariji narod. Ja, to pa smo vedno rekli. Ne? Sej, mislim, da vsak narod bi rad rekel, mi smo, ne? Marija je naša, je kraljica Poljakov, Hrvati rečejo kraljica Hrvata, ne? Mi bomo rekli kraljica Slovencov, Marija je kraljica gotovo vsega človeštva, vseh ljudi. In seveda bomo rekli tudi Slovencov in narod potrebuje, kakor človek potrebuje mamo, tudi narod potrebuje mater. A ne? In Marija je gotovo najboljša mati vsakemu človeku in seveda tudi vsakemu narodu. In mislim, da se prav v tem na nek način odlikujemo, v tem zaupanju do Marije. Poglejte, toliko Božje poti, če bi šli gledati, se večinoma so skoraj posvečene Mariji, a ne? Iz njenega življenja raznim skrivnostim. To se pravi, največ Božji poti je Marijnih poti. Potem naša romanja. A ne? Torej, koliko Slovenci smo narod, ki izredno rad roma, ki je znan potem. In danes, če rečem, lete, če greste v Lourdes, če greste v Fatimo, pater Konrad, ki je bil tam in smo imeli stike z njim, ko smo Marijo Fatimsko dobili v Slovenijo, pa ta drugič ustično, a ne, smo jo povabili mi tudi naš odbor, pa sem sodeloval pri tem, pa z njim se pogovarjal, pa prišel, ko sem prišel v Fatimo, je rekel, tukaj so vedno tudi Slovenci. Če jih kdaj ni, jaz na mesto vas molim, je rekel, ker drugače ste vi tu. Ne? Ni skoraj tedna, da ni bila ena skupina tam. In če gremo danes v Međugorje, mislim, da bi lahko enako rekli. Ne? Morda med narodi, Italijani vemo, da je zelo radi rovajo, pa tudi Nemci in drugi, ampak verjetno so procentualno pa Slovenci kar te prvi. Eti, preko Marije pridemo do Jezusa, do Boga. Tudi Marijine pesmi so zelo lepe, pa veliko bi še dalo dejati. Kako vidite hrščansko družino kot duhovnik? Ja. No, zdaj ste pa še eno drugo točko izrekli, ki, ali pa postavili kot izziv, za katero sem prav tako prepričan, da je bistveno za preživetje naroda in cerkve. Družina. Ne? Jaz že dolgo spremljam vse delo v zvezi z družino kot duhovnika. Ne? Hodil sem na velika srečanja, ki je, recimo, blizu sem tudi v Marijinem delu. A ne? In ko so bila ta velika srečanja družin s papežem, 81. leta je bilo
morda prvo tako veliko. V Rimu sem bil tudi tam zraven, je bilo 20.000 tam mož in žena na tem srečanju, izredno lepem. To je bilo 3. maja 1981, zato omenim, ker 10 dni potem je bil atentat, jaz sem takrat v Rimu študiral in nas na papeža, ne, smo bili vsi zelo pretreseni. No, hotel sem reči, ves čas sem čutil, kako je družina ne samo temeljna celica družbe, ampak tudi tista, ki je prva poklicana, to, kjer je kukoncil, ker so starši dali otrokom življenje, so prav zato oni prvi vzgojitelji tem otrokom. Imajo prvo pravico in prvo tudi dolžnost. Nihče pred njimi nima te tako velike dolžnosti. In nihče pravi, ne more otrokom tako globoko slediti vero in vrednot, kot to lahko storijo starši. In če bi manjkali, pravi, zaradi nesreče, lahko da umrejo, lahko ali pa ločitev žal, ne, bo težko kdo drug to nadoknadil. Se pravi, družina je posredovalka ne samo življenja, a ne starši, ampak tudi vseh vrednot in zlasti vere. In tisti, ki so se borili proti Bogu in proti cerkvi, so v prvi vrsti napadli družino in hotel uničiti družino in tako je tudi danes. Lejte, tudi družinski zakonik, če gremo, ki so ga hotel, to je se en cilj, edini cilj je borba dejansko proti Bogu, a ne, razvrednoti to zjetni njeno tisto poslanstvo, ki ga ima edina, ki ga je Bog dal. Mi namreč verujemo, da je družina podoba, ikona Svete Trojice. Lejte, Bog je ljubezen in Bog je občestvo in Bog je družina, tako rekel, preprosto povedano, ne, in je bistvo, seveda, največji in edini zakon je medsebojna ljubezen. Zato je ta večna, ne? Če ne Boga ni več, če ne družina ni, ne moramo reči, gre ta lahko, ne, na razni in tako. In po tem najlepšem vzoru je Bog ustvaril družino. Po vzoru Svete Trojice, ne, in družina mora na zemlji odsevati to in posnemati ta čudoviti vzor. Ne? To ste zelo lepo povedali, kajti sojeni bomo, koliko ljubezni bomo tako delili z ljudmi, ja, z najbližjimi. Zelo lepa, bogata oddaja, čas je tisti, ki naj jo pelje v koncu. Kaj bi položili na srce našim gledalcem oddaje Pot poti na koncu te naše lepe oddaje Pot poti? Ja, gotovo, bi rekel, živimo v nelahkih časih, ki lahko komu vzamejo tudi pogum, pripeljajo do malodušja. Včasih ne vidimo izhoda, toliko je zla, kar ne konča in ne konča se. Tudi ta razklanost v narodu, ki jo povzročajo nasprotniki dejansko, mi jo ne želimo. Je začela med vojno, se nadaljevala s strahotnimi zločini po vojni in žal ostaja na nek način v ozadju. Narod tako ne more živeti. Ne? Nujno je potrebno, da pridemo skupaj. Seveda, odpustiti je eno, pa je treba tudi priznati in obžalovati, je nedvomno tudi za vsako taka dejanja potrebno. In ne vem, kdaj nam bo vse to uspelo. Eno pa lahko naredimo, da molimo, da zaupamo. Eno je, da veliko delamo, kot sem že prej omenil, za naše mlade in za družine. Nove družine, verne družine, bodo spremenilo podobo tega naroda, našega naroda. In še eno, poleg mnogih stvari, ne, sem prav čutil v zadnjih teh letih, ko je bilo tako težko, ko smo se borili recimo proti družinskemu zakonniku, ne proti ljudem, ampak proti razvrednotenju družine. A ne? Hoteli smo, da ima otrok ljubečega očeta in mater, kot smo rekli, da ima družino. Tisto, kar je Bog mu dal, ne pa da vse razvrednotijo, kot so hoteli. A ne? In v drugih priložnostih se je pokazalo, da je bilo zaupanje v Boga, tisto in molitev seveda priprošna. Tisto, kar nas je reševalo in rešilo. Ko so zgledali stvari nemogoče, se je pokazala rešitev. In smo videli pri vseh teh stvarih, da je bilo to Božje delo, ne naše. In tako tudi za naprej velja. Zgleda toliko krat, da je vse propadlo, pa ni. Bog ljubi
človeka, ljubi tudi naš narod, in želi, da se reši in ga bo tudi rešil. In še eno stvar se mi zdi, družina, ki sem rekel, bomo morali še več, jaz prav to želim in dajem že pobude, sem že tudi raznim odgovornim pisal, da rečem, da bi nujno potrebovali čez nekaj let tudi neke vrste vseslovensko srečanje družin, ki ga bi, v katerega bi vključil vse te civilne lepe pobude, ki so v naši družbi, ne? Da bi ne smeli pa pozabiti še enih, to sem že prej omenil, slovenskih mučencev. Glejte, toliko let jih nismo smeli omenjati, toliko let bi se jih morali kakor sramovati. Ne govorimo o nobenem maščevanju, ni česar tega. Ko se mi spominjamo, lejte, v cerkvi mučencev, mi ne govorimo o maščevanju, mi govorimo, kako je čudovito pričeval za Jezusa. Niti nas ne zanima, kdo je bil tisti, ki ga je umoril, niti ne vemo, ne. Ampak ustal je zvest Kristusu do konca. Bil je, a ne, ljubil ga je s tisto res ljubeznjo, kakršne brez meje, bi rekli. In mi imamo te in nanje smo pozabili na nek način. In mislim, da moramo tudi mi reči, naj bi nam v teh težkih časih za narod, za preživetje naroda in za našo vero lahko, da bi jih ne samo smeli, ampak da bi jih morali klicati na pomoč. Da bi rekel preprosto, vsi slovenski učenci in učenke, prosite za nas. Zelo lepo. Jaz upamo, da bomo tudi v molitvi, v sveti maši, duhovno povezani z našimi gledalci Oddaje Pot poti, da bo sve gledalci molili za svoje duhovnike, za svetost duhovnikov, pa da boste tudi molili za tiste, ki niso takšni, kot bi si vi želeli, pa boste morda z molitvijo čez čas jih z Božjo pomočjo spremenili. Gospod Džobnik, jaz se vam zahvaljujem, da ste si podelili misli z našimi gledalci Oddaje Pot poti. Beseda hvala je premalo. Moram samo dejati, da vam naj Bog v večnosti povrne za vse tisto, kar ste naredili dobrega temu malemu intelektualnemu človeku in v življenju vam želimo obilo Božjega blagoslova, vse dobro in enako tudi vsem vašim župljanom. Hvala vam najprej za povabilo oziroma za vaš obisk, da sem morda lahko pač nekaj svoje duše, svojega srca tudi dal vašim gledalcem in poslušalcem. In hvala tudi za vsa te dobre želje in ta voščila. Naj tudi vam Bog da veliko blagoslova pri vašem delu in vašem poslanstvu. Pokloni, bilo mi je v čas pa v veselje, da smo se tako lepo pogovarjali. Vaš gledalci pa povabim v naslednji oddaji, kjer bomo na Škofiji Maribor. Pozdravljam vas pa iz Stare Loke pri Škofji Loki z lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snidenja v vaši oddaji Pot poti.